Družbena odgovornost se najprej začne pri nas samih. Le tako se lahko začne zgodba o boljšem svetu. V njej šteje vsaka odgovorna zaveza in vsako dobro dejanje. Je zgodba o vezeh, zaupanju ter navdihu. Zgodba, ki letos praznuje že 15 let. Pomislim na Lidl Slovenija kot odgovorno podjetje. Najprej pomislim na energijo ljudi in zavzetost, ki jo vlagamo v to vsi po vrsti, da delamo korake k boljšemu svetu. Ko pomislim na Lidl kot odgovorno podjetje, najprej pomislim na zaposlene. Najprej pomislim na sončne elektrarne. V Lidlu Slovenija družbena odgovornost in trajnost nista le trend, sta bistvo odgovornega poslanstva, ki je neločljiv del njihove poslovne strategije. Pri nas imamo vse družbeno odgovorne aktivnosti združene v eno lepo inicijativo, ki se reče Ustvarimo boljši svet. Trajnost, predvsem pa družbena odgovornost je nekaj, kar je nujno, da podjetje počne skupaj z zaposlenimi. Lahko rečem, da nas je v Lidlu Slovenija okrog 30, ki se vsak dan ukvarjamo, kako narediti boljši jutri, biti bolj energetsko učinkovit in na konc koncev prihraniti čim več kilovatnih ur, izpustov CO2 in vplivati na okolje in vse prebivalce. In potem se odloči za neke korake, da dejansko prihajamo potem do nekih končnih rešitev v vsemu, kar počnemo kot podjetje. To seveda pomeni, da je na poti do boljšega sveta potrebno narediti nekaj pionirskih korakov, stopiti v neznano, voditi z zgledom. Poguba za to vrstne korake v Lidlu Slovenija ne manjka. To so spremembe v razmišljanju, to so spremembe v poslovanju, to so spremembe v procesih in marsikaj poteka tudi nekaj let. Mi smo pospešili razvoj recimo leta 2019, ko smo s polic kot prvi umaknili celotno pirotehniko. Leto poprej smo z blagajn umaknili plačljive plastične vrečke. Še eno leto prej smo pa kot prvi napovedali, da bomo iz prodaje umaknili jajca iz baterijske reje. Prav tako smo potem leta 2019 dosegli to, da tudi vsa jajca, ki so kot sestavina v ostalih izdelkih, ne prihajajo iz baterijske reje. To je kar velik dosežek, se vpliva tako na celotno dobavno verigo in tudi na boljše počutje živali. Jaz mislim, da si Lidl ves čas postavlja zelo visoke cilje, da so zelo ambiciozni in da je to prav. Smo v bistvu tudi gonilo spremembe s tem, ko sami uvajamo inovacije. Potrošnikom so pomembne prave stvari. To pomeni, da potrošniki, pa še predvsem mlajše generacije, se vedno bolj poslužujejo teh trajnostnih izdelkov. Pomembni so lokalni izdelki in taki izdelki, ki nimajo škodljivega vpliva na zdravje, na okolje pa na družbo. No, družbeno odgovorna in tudi trajnostna vizija pa je vsekakor na vdih tudi Lidlovim dobaviteljem. Med njimi zagotovo izstopa podjetje Konditor in njihovi pravi domači lidlski piškoti. Mi smo začeli z trajnostnim pristopom do naše embalaže na tak način, da smo najprej izbrali proizvajalca, ki nam dostavlja škatlice, ki so iz 90% iz reciklirane plastike, prav tako pa se jo da reciklirati po uporabi. Lidl tudi njih žene k temu, da si postavijo višje cilje. Ker so naši cilji tako visoki, se morajo tudi oni truditi, ne? In so del te spremembe, rastejo skupaj z nami na tem področju. Je zelo dobro videti, da se zavedajo tega problema in da poskušajo že sami z svojim vplivom na svoje dobavitelje pripeljati do tega, da izdelke, ki jih proizvajamo vsi skupaj, da so nekako maksimalno trajnostno naravnani. Ko govorimo o odgovornosti, ne moremo mimo skrbi za okolje. Zato je podnebna strategija ena ključnih trajnostnih zavez Lidla Slovenija. Ko smo se lotevali podnebne strategije, bilo jasno, da bomo za pomoč potrebovali še usposobljenega zunanjega partnerja in tu je bil CER odgovor za naše potrebe. Marsikateri trgovec v Sloveniji po določeni poti trajnosti že gre. Ampak s tem, ko podjetje vstopi tudi v to vrstne organizacije, pokaže pripravljenost na sodelovanje, da se more konkurenca industrija združiti, da bodo spremembe lahko hitrejše zaradi vseh nas.
leta 2022 smo prešli na zeleno energijo. Je iz čistih virov, posledično ne onesnažujemo okolja in prihranimo približno 150 tisoč ton ogljikovega dioksida. Mislim, da je pomembno, da skušamo na svojih poslovalnicah čim bolj izkoristiti te danosti, ki jih imamo, recimo ravne strehe. Trenutno imamo 13 sončnih elektrarn na strehah naših poslovalnic in eno 1 MW veliko v našem logističnem centru v Arji vasi. Ima 11 500 kvadratnih metrov. Z njo proizvedemo za približno 300 gospodinstev energije. Skrbimo za nek krog, ne odvržemo energije stran, ampak jo v bistvu ponovno vključimo v nek tok. Predvsem več poslovalnicami imamo nameščene tudi e-polnilnice. Želimo skrbeti tudi za to trajnostno mobilno politiko in omogočiti kupcu, da ko pride k nam, da si ta čas napolni avtomobil in potem nakupi in se lahko odpelje naprej. Trajnostna vizija pa ne bi bila popolna brez učinkovitega upravljanja z najrazličnejšimi odpadki. To je tema, ki nas vse zadeva. There's no planet B. Mi si želimo, da bi bilo čim manj odpadkov. Predvsem delamo v tej smeri, da zmanjšujemo količino, da jih čim bolje ločujemo in da z njih napravimo čim več. Zdaj najboljši primer je recimo olje. To je tudi eden izmed projektov, ki smo ga zaštartali. Stranka kupi olje, ga porabi in da olje ne pristane nekje v okolju in onesnaži ogromno vode, ga lahko odnese k nam. Mi smo postavili zbiralnike, tam lahko to odvrže in v bistvu iz tega nastane gorivo, biodizel, s tem prihranimo naravne vire. In tukaj vidim Lidl res kot enega vodilnih, ki si prizadeva na tej poti kot podjetje spreminjati svoje poslanstvo in seveda postopoma tudi nam potrošnikom pomagati na tej poti. Pot do boljšega sveta se s trajnostnimi aktivnostmi seveda ne konča, temveč šele začne. Zato v Lidlu Slovenija veliko pozornosti posvečajo tudi družbeni odgovornosti, tisti od ljudi za ljudi. Zelo srčen projekt Lidla Slovenija je dolgoletno sponzorstvo parašportnikov. Gre za zgodbo, ki presega neko klasično sponzorstvo. Gre za to, da želimo tudi razbijati tabuje, slovenski javnosti pokazati, kaj to pomeni. Da so to neverjetni posamezniki z neverjetnimi rezultati. Jaz predvsem vidim Lidl kot nek super podpornik, da ljudje vejo, da obstajajo tudi te discipline. Ne samo mogoče ljudje, ki bi se lahko ukvarjali tem športom, ampak tudi publika na splošno. Se mi zdi, da je šport res nekaj tacka, ki te lahko poveže in tudi to, da so videli neko vrednost v tem, osebno zelo cenim. No. In ker hrana ni za tjaven dan, z njo še posebej skrbno ravnajo. Med drugim tudi z donacijami presežkov hrane, ki ne bi bile mogoče brez srčnosti Lidlovih zaposlenih. Ko smo šli v projekt Donirana hrana, da bomo začeli to donirano hrano zvečer pač predajati določenim društvem, sem sama najprej to sprejela kot neko dodatno delo. Zdaj pa gledam drugačno stvari. Vsaka takšna majhna stvar, pa če bi vsak tak razmišljal, bi to bil velik doprinos okolici, celemu svetu. Zadnji dve koledarski leti smo na terenu cele Slovenije zbrali skupaj od vseh več kot 1000 ton. In več kot 220 do 250 ton letno prispeva k tej vsoti Lidl. 2000 in več oseb ima na račun Lidla boljši jedilnik, pa kaj na jedilniku, kar sicer ne bi imeli. Ful mi je vrede. Na take stvari, ko pa nekomu pomagaš take trenutke, pa sem jaz res ful vesela. Kdo bolj srečen? Jaz, ki vam nekaj podarim, nekaj dam, ali vi, ki ste si to želeli in ste to prijeli? Donacijski projekti v Lidlu Slovenija so zelo različni. Eni so humanitarni, potem imamo nekaj ozaveščevalnih donacij, to so Roza Oktober pa naši brkači. Ena meni zelo ljuba zgodba pa seveda ni humanitarna, je pa zelo odgovorna in to so korake za tačke. Najprej postavimo košare vse naše trgovine, tako da lahko ljudje v bistvu ob nakupu svojih izdelkov kupijo še kakšno hrano za mačke ali pse in odložijo posebej v košaro in točno je napisano in vejo, komu to gre. Voditi zgledom na področju odgovornega delovanja pa pomeni tudi vključevanje kupcev, ki jih v Lidlu Slovenija ozaveščajo na številne načine. To, da Lidl kot trgovec ozavešča v zdravem življenjskem slogu, se mi zdi zelo pomemben. Predvsem zaradi tega, ker kaj počnemo vsak dan? Praktično vsak dan hodimo v trgovino, tako da jaz mislim, da tle je ena genialna povezava in možnost, da je to neko stičišče vseh generacij in vseh ljudi pravzaprav. Zadnjih 6 let pomaga
soustvarjati Lidlovo vitalnico. Poslanstvo tega projekta je, da vračamo družbi to voljo in željo do življenja, do gibanja, do soustvarjanja lepšega in boljšega sveta. Pot do boljšega sveta se pravzaprav nikoli ne konča. A če se zazremo nazaj, hitro postane jasno, da lahko na tej poti skupnimi močmi naredimo in spremenimo veliko. Najbolj ponosna sem na učinek, ki ga ima na zaposlene. Sprememba ustvari spremembo. Ne? Ko vidiš pri ljudeh razliko, ne? Ko se neka miselnost iz skoraj nič trajnostne spreminja v trajnostno. Sama družbena odgovornost v nabavi skoraj nima meja. Imamo še ogromno enih idej. Cilje si postavljamo tam že do leta 2030-2050 in še tam ne bo konec. Potencijala je še precej pri vseh nas, ampak nekje moramo začeti in res smo veseli, da se je Lidl tako ambiciozno spravil na to pot zelene trajnostne preobrazbe. Tudi če včasih to nam glih najbolj ne ustreza, je malo bolj težko, moramo spreminjati svoje navade, če želimo jutri, pojutrišnjem, čez 10 let, 30 let uživati v tem svetu, ki ga imamo. Prav to je ključna popotnica na poti do boljšega sveta. Sveta, ki je skrben do ljudi in okolja. V njem sanje postanejo dejanje. Zato v Lidlu Slovenija v njem ne sanjajo, temveč ga skupaj z vami ustvarjajo. Zahvala gre prav vam, ki z nami spreminjate svet na bolje že 15 let.